Gledate oddajo Klepet ob kavi. Porod je edinstven dogodek v življenju ženske, še posebej, ko rodi prvič. Ko se prelevi v mamo in seveda za seboj pusti življenje, kot ga je poznala do tedaj. Ženske v današnji dobi rodimo enkrat, mogoče dvakrat, redko večkrat in da bi imeli kar se da lepo izkušnjo, je pomembno, da se na ta v bistvu transformativen, bom rekla, že skorda dogodek pripravimo. Tako kot se pripravljamo recimo na test ali pa na vozniški izpit. Priložnosti za popravni izpit namreč ni veliko. Možnosti za travmatično izkušnjo pa žal precej več. Pri katerem koncu začeti in kaj vse preučiti, torej samim porodom, nam bo zaupala današnja gostja, babica Maja Koprivnikar. Maja, živjo? Živjo. Zdaj, bom jaz tudi po sebi sklepala, dvakrat sem rodila, da v bistvu sicer sama nisem se držala tega, kar zdaj vem in sem se naučila že v vseh oddajah, da je v bistvu strukturiran porodni načrt ena taka fajn zadeva, torej nek steber, iz katerega potem zelo težko pridemo do neke travmatične izkušnje ponavadi, če se dobro pripravimo, je tako? Ja, veš kaj, meni se zdi, da v bistvu mi dostkrat govorimo o porodnem načrtu in načrt je ponavadi tako zelo jasno zarisana pot od točke A do točke B, se pravi zelo tako rigidno, medtem ko mi mogoče mečkan rač govorimo o porodnih željah, se pravi, kako bi si ti želela, da bi tvoj porod šel, če bodo seveda okoliščine temu naklonjene, ne? Ker vemo, da porod je tako nepredvidljiv, da v resnici gre lahko malo po svoje in v tem je zame, uresniš to z porodnega načrta oziroma liste porodnih želja, če hočeš, da ti raziskuješ svoje opcije, da sploh veš, kako porod zgleda, kako tvoje telo deluje pravzaprav, da se sploh mogoče spoznamo s tem, kakšne hormone imamo, kako je sploh naše telo narejeno in da je v resnici namenjeno, naravno je tako sestavljeno vse, da v resnici porod lahko brez vsega poteka, brez posebne celo pomoči mogoče. A ne? In da je zame pisanje porodnega načrta, tudi če ga v resnici ne napišeš na list papirja, ampak ga imaš bolj v glavi recimo, a ne? To, da raziskuješ svoje opcije, da sploh veš, kakšne so možnosti. Če ne, še posebej recimo, ko imajo kakšne porodnišnice, svojo lastno šolo za starše, oni ponovat razlagajo samo o teh stvarih, ki jih oni imajo. In protibolečinskih sredstvih in recimo porodnih pripomočkih in takih stvarih. In če ti greš tako, recimo, pol sploh ne veš niti, da še kaj drugega obstaja, recimo porod v vodi ali pa kaj podobnega. A ne? Tako da zato je to recimo en ključen del priprave na porod, da sploh spoznaš celo morje možnosti in potem zbereš tisto, kar s tabo najbolj rezonira, ker nobena ženska si ni enaka. Ne? Nekaj, kar bi bil zate idealen porod, je zame mogoče čist kaj, ne? In mi mogoče si želela nekaj čist drugega. Tako da vsaka najde svojo pot. Pa koliko se ti zdi v bistvu, ne vem, ti glede na to delaš z ogromno mamicami oziroma bodočimi mamicami, a opažaš razliko med tistimi, ki se torej odločijo recimo, da napišejo neke želje, torej, ki bi se izvajale med porodom, pa med tistim, ki grejo čist, ma kar bo, pa bo, ne? Kakšen je potem v bistvu rezultat, ko enkrat rodijo? To me zanima. Ja. Bom rekla, da je bistvena razlika, ne čisto vedno pri vsaki, ne, ampak res je bistvena razlika zato, ker ženske imajo znanje. Imajo znanje o svojem telesu, imajo znanje o porodnem procesu, da jih ne preseneti. Zdaj, ali te preseneti bolečina, ali te preseneti neko dogajanje, nekaj, kar recimo babica, zdravnik predlagata, pa ti prvič slišiš, ne, kaj zdaj to epizotomija, kaj zdaj to vakum, kakšen vakum. In ko ti to prvič slišiš, recimo med porodom, te lahko čist panika zagrab. Ne? V resnici porodni načrt ali pa dobra priprava na porod ali pa lepa porodna izkušnja ne pomeni ta nujno, da si ti imela naraven porod, kjer so tam ene vile plesale okrog in tako, a veš, samorogi, ne, okrog skakljali in tako, sploh ni nujno. Ne? Ženska ima lahko vse žive možne komplikacije, pa bo zadovoljna svojo porodno izkušnjo, kdaj? Takrat, ko bo slišana, se pravi, ko jo bojo upoštevali, ko bojo spoštovali njene želje. Tako, ja, veliko tako, poslušam, pravi, jaz sem lahko ena številka, ne, pa po tekočem traku. Ja, včasih se zgodi, ne, da je bolj tako, mi bomo te povedali, kaj bomo zdaj naredili, tako, pa zdaj bomo pa to naredili, ti pa sam go with the flow, ne, itak za tvojega otroka se gre. Ja. Ne. Medtem, ko pa ženska ima to možnost soodločanja ali pa ko ima možnost tega, čemu rečemo, informiran pristanek, se pravi, da ima ona vse informacije za, proti, kaj bi lahko drugače naredil, kaj se zgodi, če morda še mečkam počakamo, pa tega zdaj v tem trenutku ne naredimo, ne, da potem to pretehte in da reče, a veste kaj, takole bi si jaz želela in najdejo en kompromis. Se pravi, ta komunikacija je tudi strašno važna, se mi zdi. Torej, informiranje je definitivno stvar, na katero res moramo staviti, ja. Da v bistvu imamo nek porod, da v bistvu vemo sploh, kaj se dogaja,
dejansko veliko mamic, sploh včasih se mi zdi porodni načrt je v bistvu aktualen, zdaj le par let, ne. Včasih o tem še ni to govoril, spomnim, ko sem jaz rodila, ni bilo nič, nobenega porodnega načrta ni spomen. Pač bil si prepuščen v nisopci, v nibabci, ki te je imela, ne. Na milost in nemilost bomo rekli, ne. Danes se stvari spreminjajo. Pa mogoče ne vem, kakšne so pa izkušnje mamic, ki so se recimo želele dokaj striktno držati recimo porodnega načrta, recimo da šli v porod super, koliko pa v bistvu medicinsko osebje je naklonjeno tem porodnim načrtom, ne? Ker verjetno oni imajo vse neko, ne vem, neko rutino že, da, ne? Kako ne bi šlo, ja. Seveda zavisi od porodnišnice do porodnišnice in od babice do babice, ne? To si treba spet greš informirati, mogoče obiskati porodnišnice. Seveda, ja. Pri nas je recimo problem v Sloveniji v tem, da si ti svoje babice ne moreš vnaprej izbrati, ko gre v polu porodnišnico s tabo roditi. Ti pač prideš tja in kdor je v izmeni, je v izmeni. In če dolg traja, se lahko tri izmene zamenjajo, pa vsakič nekoga novega dobiš. Tako da je treba, tle žal nimamo v bistvu nič posebenega za narediti, no, ampak da dejansko res komuniciraš in da, bom rekla, da po izkušnjah, no, ženske naletijo na pozitiven feedback. Se pravi, da babice jim res skušajo stopati nasproti, jim skušajo, se skušajo čim bolj držati, čim bolj slediti tega, je pa zelo važno, da ženske povejo. Ne? Včasih se zgodi, da kakšna mi celo pošle v pregled, da jaz povem svoje mnenje o porodnem njenem načrtu, ne? Pa je fajn, ker se pol malo pogovorimo. Ne? Ampak včasih so te porodni načrti, ne vem, na petih straneh. A veš? No, okay. In s takim porodnim načrtom, mislim, sorry, se vsi vemo, kako smo kadrovsko res ne, švoh te dni, pa tudi sicer, ne, in nobena babica si ne bo vzela časa, da tistih pet strani bere. Morda si ne bo vzela časa tudi, da uno eno stran prebere, ali pa bo malo preletela, pa recimo bo ženska napisala stvari, ki jih oni itak delajo, zato je treba se malo pozanimati. Tja, ko hočeš izroditi, kaj oni že itak delajo in nima smisla, da pišeš, pa kaj je tis, kar mogoče bi si pa ti želela, pa bi bilo smiselno, da res sporočiš svojemu providerju, ne, babice, ginekologu in tako naprej. In da se babice v bistvu res kar trudijo, ne, ampak da je res v tej komunikaciji, se pravi, da ji poveš, kaj bi si ti želela, ker si ona, se mi zdi, tudi ful bolj zapomne, ker če sam preleti tam en papir, ker papirologija je ogromen v porodnišnici, ne, da ji to poveš in da mogoče, da ženske tudi se ful premalo zavedajo, da v resnici so one šefice svojega poroda. One so šefice svojega telesa, najbolj poznajo sebe, svojo nosečnost oziroma svojega otroka in tudi najbolj čutijo, kaj se znotraj porodnega procesa dobesedno v njih dogaja, kakšni so popadki. Vse ženska najbolj ve. Jaz sam od zuni lahko opazujem, pa s pomočjo mojih dlani, pa mogoče naprav, CTG in tako naprej, nekako probam v bistvu opazovati in oceniti, kaj se dogaja, ampak ona najbolj ve. In da se ženske mogoče zavejo, da so one tiste v resnici, ki morajo povedati, da je mogoče jih ne bo noben vprašal. Tako da, kako že rečejo, kdo jezika špara, kruha strada, ne? Ja. Pač moraš reči in včasih moraš kar malo se postaviti zase, tako suvereno, odločno, ne, lej, tez bi pa res, ne vem, mi paše na vseh štirih, a sem lahko na vseh štirih, ne, ali pa, a mi lahko date žogo, ker sem doma celo nosečno se guncala, pa bi mi ful pasal zdaj, da bi se lahko malo poguncala naokrog in podobno, ne? Oziroma imamo partnerja, ne? Tako, tako. Da takrat pa partnerja, se uskočka vidi, da smo tako, v svojem svetu, ne bom rekla tem. No, ko si glih omenila, če lahko uskočam, se mi zdi ful dobro, da partnerja tudi vnesemo noter v pripravo porodnega načrta. Spet, ali ga pišeš, ali ga ne pišeš, se ni važno. Ker rečem priprava porodnega načrta, govorim o tem raziskovanju. Zato, ker se mi zdi, da v naših šolah nas v bistvu ful malo naučijo o naših telesih. Se imamo biologijo, pa to. Jaz sem zelo razočaran, no, moram reči. V šoli za starše je zelo žal, ampak včasih, zelo malo sem zvedel. Ja, kukar kje, ampak v resnici niti me ženske, kaj šele naši moški, v resnici sploh ne vemo, kako žensko telo deluje. Sploh ne vemo, da v bistvu je čist vse postavljen točno tako, kot mora, da se ta porodni proces odvija. In če mi to najprej sebe naučimo, seveda, pa če to naučimo še partnerje, pol midva v bistvu nisva, jaz sem una karojeva, pa pač mora vse narediti, on je pa pač tam en nemi opazovalec, cel nemočen, ki tam sedi, pa niti ne ve, je to zdaj normalen, ki se s tabo dogaja, ki ti zdaj mogoče si malo bruhelna ali pa si mogoče ene zvoke malo hecne spustila, ne, ali ne vem, ali je to zdaj ok, ali ne, ne ve, kako te podpreti. In se mi zdi, da ko oba skupi, ki se pogovarjata o teh stvareh, v bistvu je tudi tle ta teamwork, a ne, da tudi pol v bistvu partner točen ve, kaj si ti želiš, kako te lahko on podpre, ker pol pride zelo spontano. Fantje zmer hočejo navodila, ok, kaj jaz delam, kaj je moja naloga, tak, misija, ne, tole pa tole, mission accomplished, ne. Ampak v resnici ne gre, mislim, ni nujno, da gre čist tako, ne, jaz vedno sicer jim dam take konkretne predloge, pa ne si zapit, peljo lulat, pomagi, da zamenja položaj, ne, pa take stvari. Ampak v resnici dva, ki sta se že pripravljala na porod, se pravi,
se že v nosečnosti v bistvu povezujeta na ta način, se skupaj pripravljata na ta dogodek, ker je res lahko priložnost, da ona dva še bolj postaneta povezana, a ne? Da v bistvu pol med samim porodom pride čist spontano. Ona je tako sproščena z njim, da mu pove, ali pa on celo sam vidi, kaj ona v tistem momentu rabi, da je nekaj ne paše, pa jo vpraša, a ti Nikola bi nekaj spremenila, a greva, ne vem, malo se sprehoditi levo, desno in tako, ne? Super. No, mimo grede, Maja Koprivnikar, babica Maja, bo tudi ena izmed predavateljic v Spletni akademiji za zavestne starše. Otvorimo jo, kot verjetno že veste, 13. januarja, tako da preverite seveda ugodnosti pri upisu in seveda tematike oziroma vsebine, ki se bodo obravnavale. Zdaj me zanima pa še, če greva čist konkretno, glede na to, da delaš z ogromno nosečkami, mogoče tri najbolj pogoste želje ali neje, ki se pojavijo na porodnem načrtu? Pa poglejva, zdaj moram pomisliti za tri. Ja, sigurno je gibanje in menjavanje položajev ena med najbolj glavnimi. Ker se mi zdi, da čeprav toliko vemo o vsej tej dobesedno mehaniki poroda, kako se dogaja, pa toliko se v bistvu govori o tem, pa se mi zdi, da še vedno pridejo punce iz porodnišnice pa rečejo, a veš, da kar... Ne, mogoče tudi malo pričakuje, da jim bo babica sama zdaj ful ponujala, pa smo že rekli časih tudi, ali nimajo časa, ali ne, kukarkol, je treba pač reči. Ampak, če se ti v bistvu pripravljaš, da bi bila na žogi, da bi rada poskusila vsaj porabiti, se lahko ti sploh ne bo pasal, a veš? Ali pa recimo v vodi, mogoče ti pa sploh ne bo pasal biti v vodi, ampak, če se pripravljaš reči, a veste kaj, jaz bi pa rada šla v vodo, a lahko dobim tisto porodno sobo, ki ima vodo, ali pa jaz bi se pa rada gibala, a lahko dobim ono porodno sobo, ki je bolj alternativna, pa ima rib stol, pa ima stolček za porod, pa ima pručko, pa ima vse te stvari. Ne? In meni je stena pomagala. Ali pa stena, ali pa posta. Stena, da sem se lahko izpravila, jaz sem to rabila. V resnici je posla. Tista ja, bolniška tako. Lahko odličen pripomoček. Če imate posla v sobi, punce, to ne pomeni, da moraš ležati na njej, pa čaka, da se zgodi, pa tam te nažive in mrtve boli in čist grozen. Premiki se, naslon se na njo, ne? Pa imaš medeničko lepo prosto, se naslonaš. Jaz sem oplesala, se spomnim, čist nezavedno, dejansko je telo samo v bistvu tako, dela. Ne? Tako. Zdaj, ko sva ravno pri položajih, a obstaja položaj, da bi lahko ti rekla, da je mogoče manj boleč za tega porod? Ne vem. To me čist vedno me vprašajo, čist vedno na vsaki delavnici posod. Ker sem. Verjeten obstaja ena, recimo, grupa položajev, ki so. Ne morem na enega s prstom pokazati, ker zato, ker sem že rekla, ful smo si različni. Ampak, na primer, eden od teh položajev bi bil globok počep. In zdaj si včeraj mislila, kakšen globok počep, a si normalna, jaz ni šans, da s tem te velikim trebuhom gremo globok počep. Globok počep v smislu, da ne da si ti v globokem počepu pol ure, ker to je ful težko, ne, še meni je težko, pa nisem noseča, pa joga učiteljca, ne, ampak da v bistvu med popadkom, se pravi takrat, ko imaš popadek, da se spuščaš dol v globok počep in se potem dvigneš iz njega gor. In ponavadi je lažje, če se za nekaj držiš, a ne? Ja. Zdaj, lahko je to spet posla, recimo, ker kaj posla zabremzana je primer, ne? Lahko je dobesedno kluka od vrat, lahko bi bil rib stol, lahko je kakšen trak, lahko je tvoj partner. Ne? Partner stoji, se primeta in ti se spustiš dol in ti pomaga, da te potegne gor. Ampak zato je seveda se treba malo pripraviti, ne? Že v nosečnosti ne gre kar... Malo je treba vadati. Ja, je treba vadati. Sicer pa pravzaprav kakršnokol gibanje, kjer je medenička prosta, to ne bo neko vodilo. Se pravi, da lahko ti z medenico čist, kot si rekla, intuitivno malo plešeš, gibaš, ne? In ponavadi od položaja, kjer si... Sorry, mene kar slabo zrata, ko si se spomnila. Ponavadi od položaja, kjer si bolj po koncu. Ne? Kjer si bolj po konc, zaradi tega, ker takrat v bistvu gravitacija deluje in vse skupaj je ful lažji. Če si predstavljaš, jaz sem ti prinesla mojega Rambota pokaza danes. Prikupno ime, ja. Ja, ne, Roza, mu je všeč Roza. Če si predstavljaš, čisto enostavno je, če ženska sam leži, pa še da nima niti recimo vzglave podloženega, da sam leži, otroček je tudi zelo aktiven udeleženc med porodom, ni da on sam čaka, da je mami rotme. Ne? Ampak otroček se v bistvu tudi premika skozi medeničko. In zdaj, če ti ležiš in si v horizontali, pa po možnosti takole, veš, maternica in pol nožnica gresta še malo na gor v bistvu. Ja. Kar pomeni, da v bistvu mora otroček po enem res oskem kanalu, a ne, iti naravnost ali pa še celo malo na zgor. In to je isto, kot če si predstavljaš, da po enem tunelu po vseh štirih se puzaš. To je strašno težko, a ne, mislim, veliko težji, kar pa, če bi bil to boganček, po katerem bi se ti lepo hop, lažje spustila navzdol. Vse ležijo. Ležimo, smo ležale. Ja, to je zelo zanimivo vprašanje. Lih prejšnji teden sem imela
en video pogovor tam na Facebooku o teh stvareh in so mamice pisale, kje si bila 2 meseca nazaj, kje si bila 6 let nazaj, kje si bila 13 let točno nazaj. To v resnici so to ene stvari, ki so že od zmer znane, ampak na žalost je tako, da je ne samo pri nas povsod, v bistvu tem našim osebju, ne, se pravi babicam in zdravnikom in tako, da je pač veliko lažje, če ti ležiš, si na hrbtu, imaš noge široko narazen. Ne. Delču tega to seveda povsod počnejo, ampak žal je ta kultura nekako še vedno v nas, pa tudi včasih glih zaradi tega, ker je nasred tiste sobe postla, a ne, imaš ti kar nekako v glavi, tako, ok, ja. Postla je zdaj ne, ta moj rekvizit, tako, ne, ja. Pač ne bi ležala, ne, oziroma, če ti babi se reče, ok, greš v poslo, ne, v posli se da res marsikaj narediti, ne, si lahko tudi dvigneš vzglavje gor, se daš na vse štiri, nač te lepo na žul, si predstavljaš, klečiš, ne, na posli in se nasloniš gor na vzglavje in si lepo na vseh štirih, malo imaš v bistvu tega, da tudi gravitacija dela, medenička je prosta in ti si v posli, a ne, ampak na malo drugačen način. Maja, da... kje si bila, ko sem jaz prijebala? Ja, točno to. Tako da ne, hvaležna sem ti zato, ker bo zdaj v bistvu vse ženske, ki nas gledajo, bodoče mamice, nosečke, se upam, da res zavedale, da ne povejo, kaj si želijo. Tako. In ne svoje telo poslušajo. Se mi zdi, da je to najbolj tako, ne. Kaj pa, zdaj, če gledaš na konkretno na iztis, ne, oziroma na recimo zadnjo uro ali pa kukarkol, preden pride otroček na svet. Kaj pa je glede ambienta, ne vem, svetloba, kako pa so te stvari? To je tudi v bistvu kakšna mogoče dejavnika, ki nam lahko olajša. Sem vesela, da si me to zdaj vprašala, ja, absolutno. Jaz doskrat, ne vem, če to za na televizijo, ampak moram povedati. Jaz doskrat primerjam porod s seksom, spolnim odnosom. Okay. V smislu, recimo že Ina May Gaskin, tiste mamice, ki berejo kakšno modrost rojevanja, to je taka klasična literatura, ne, pri nas, recimo že ona je rekla, da energija, ki je dobila otroka not v trebuh, ne, ne bi bila tudi podobna energiji, ko se otrok dobi ven, oziroma, ki se rojeva, a ne. Kar pomeni, a si ti predstavljaš, no, zdaj, kukar komu, ne, ampak, a si ti predstavljaš recimo, da bi imela spolni odnos takole pod reflektori, da te zebe recimo, da te je strah, ker te tamle 15 ljudi gleda okrog, dosti neprijetno, ne? Mislim, mogoče kdaj pa kdaj, da bi si kakšno tako avanturco prvošla, ampak sicer pa, kako imamo spolne odnose? V nekem intimnem, prijetnem okolju, kjer se počutimo varno. Seveda, ne? Če te zebe, se nikoli ne boš mogla sprostiti, da boš lahko imela en tak spolni odnos, ki bo užitek, a ne? Se pravi, kad ti je toplo, se telo lahko sprosti, se tudi navlaži konc koncev vse spodi, podobno velja med porodom, ne? In tukaj je glavni akter seveda hormon oksitocin. Mogoče si že slišala, mogoče ne, ampak oksitocin je v bistvu hormon ljubezni, rečemo, hormon navezanosti. Sprošča se med dojenjem, tudi tako, to tudi med dojenjem, ja, tudi med dojenjem. Med dojenjem je odgovoren za to, da se mleko izbrizga. Ne? Pravzaprav brez oksitocina tudi naših otrok sploh ne bi bilo, ker je pri moškem oksitocin pomemben za to, da se sperma ejakulira. Ne? Tako da brez tega sploh ne bi bilo. Ja? In zato v bistvu so oni tako zmatrani, polni, oziroma tako pomirjeni. A veš, tudi po orgazmu, recimo, tudi orgazem je ful poln oksitocina. To je tak res, velak val. Ne? In takrat si čistko pomirjen in na fri, ne? Čist si tako, kar mogoče bi zaspal mal. In fino bi bilo, da tudi med porodom iščemo podobne občutke, se pravi, da nam je toplo, da ni preveč svetlo, to ne pomeni, da mora biti čista tema, ampak da je taka prijetna, zadimljena svetloba. Pa recimo, da ni ogromen nepoznanih ljudi. Včasih se zgodi, da ženske pol kar mižijo. Im kar paše, da mižijo in sploh ne vejo, kdo je okrog v bistvu in so čist v enem, rečemo, svojem svetu. Ne? Da ni preveč ljudi, da ni preveč mogoče glasnih zvokov, takih čudnih, nenadnih, ne, valjda se ustrašaš in takrat, kaj se zgodi, stresni hormoni se dvignejo. In te dvoji hormoni, tako, in se ti zakrčeš, ne, ena napetost, isto, ka te zebe, ali pa, ka si, ne vem, jezna, ka se čutiš neslišano, nespoštovano, naprimer, ne, kar se tiče porodnih želja, takrat vedno te stresni hormoni, predvsem adrenalin, naraščajo. In skupaj z oksitocinom te hormoni ne morajo soobstajati, ali so eni visoki, ali so drugi. Se pravi, če hočemo, da bo oksitocin visok, moramo te stvari znižati, kar pomeni, da ustvarjamo eno tako prijetno intimno atmosfero. Maja, hvala, ker si bila naša gostja. Ne? Kot sem seveda že povedala, Maja bo torej tudi ena izmed predavateljici. Tudi naša Jasmina, ne, se je na porod pripravljala na vseh nivojih. Svojo izkušnjo pa je seveda podrobno razložila tudi v njeni porodni zgodbi Doma rojena. Brezplačni priročnik si lahko prenesete na spletni strani klepetobkavi.si. Vse bodoče mamice pa seveda vljudno vabimo k vpisu v spletno šolo za zavestne starše. Maja torej še enkrat, kot rečeno, bo ena izmed predavateljic. Zdaj mislim, da vam je dala vsem ogromno informacij, tako da jaz bi to šla spet poslušati. In še več jih pride. Hvala lepa. Hvala tebi.